In tukaj se je preizkušalo, ali kakšen se bo razvil imunski odgovor bolnikov za začetno obliko Alzheimerjeve bolezni na cepivo, ki so ga bolniki prejeli. Bolniki so prejemali v obdobju 2 let cepivo za to patološko obliko beljakovine tau. In rezultati te študije so zelo spodbudni. Pokažejo, da v primerjavi s tistimi, ki so prejemali placebo, se pravi neaktivno učinkovino, da so bolniki v 98% ustvarili zelo močan imunski odziv na to cepivo. Posredno pa so se pokazali tudi ugodni rezultati na druge označevalce v telesu, ki kažejo na proces propadanja nevrodegeneracije. Ugodni rezultati so se pokazali tudi pri tistih, ki so prejemali to učinkovino na testih miselnih, kognitivnih funkcij in tudi na testih slikovnih metod. In rezultati so bili še posebej ugodni pri mlajših bolnikih. Tako da vse to skupaj je bilo prepričljivo, torej spodbudno, pozitivno rečemo, kot pozitivni rezultat študije. In to je seveda korak, ki omogoča, da bodo v tem podjetju lahko napredovali v naslednjo fazo klinične raziskave, to je tretja faza, to je tista, kjer se vključi trikrat več bolnikov, kot je bilo v tem primeru, vsaj še v več različnih državah in se jih ponovno spremlja vsaj 3 leta in če je to uspešno, potem lahko upamo na zdravilo čez nekaj časa v lekarni.